O, živo, živo, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan, seveda pripravljeni in urejeni, tako kot vedno. In z nami sta že dva nova gosta, ki imajo letos že 132 let. In z nami je godba, predstavnika sta tukaj, godbe Domžale. Živo, Damen. Živo. Zdravo. Živo. 132 let, a to je veliko za godbo ali malo za godbo? Jaz si to sploh ne predstavljam. Lahko rečemo, da je veliko, ker v tistem času, se pravi v drugi polovici 19. stoletja, nekako v dobi čitalništva, je prišlo do razmaha teh društev, tako gasilskih kot pa tudi godbenih društev. Tako da, če pogledamo samo zgodovino Domžal, odkoda prihajava, je 4 leta za ustanovitvijo gasilskega društva že nastalo godbeno društvo, če tako rečemo. A vidva sta že oba dva od začetka noter ali še ne? Ja, v resnici smo že tako dobro zgledava, da... Čudovito. Smo v resnici že 132 let pri godbi Domžale. Vmes smo dala čez 2 vojne. Tako da, poglej naju, prava pušljica. Ne, drugaj ste, vi ste dirigent, vi ste predsednica društva, ampak sta v godbi. Koliko časa? Jaz sem že malo več kot 20 let. Damjan je pa pri nas, zdaj dirigent 10 let. Bil je pa prej tudi član godbe, tako da je v bistvu tudi že inventurna številka. Dinozaver. Ja. Ok, najbrž da poznate kaj zgodovino vaše godbe. Ja, ampak to si rekel, da ne boš spraševal. Ja, rekel. To je bilo leta 1884. Kdo je takrat to štartil? A vemo? Ja, boš ti povedala, lahko od jaz. Ti povej, kaj si si pogledal. Ja, štartil je en gospod češkega rodu, drugače doma iz Čirč pri Kranju, gospod Franc Pfeiffer, ki je bil učitelj v Domžalah in seveda je bil organist in vodja pevskega zbora in prvi učitelj in, bom rekel, dirigent godbe Domžale. Tako da Franc Pfeiffer je bil eden izmed tistih gonilnih, bom rekel. Potem pa so pa bili prvi člani, nekaj jih je bilo, v glavnem so bili, moramo vedeti, Domžale so takrat, se je pojavil razmah tudi industrije, predvsem slamnikarstva, ki so bile znani, te domžalski slamniki po celem svetu. In nekako, kakor vemo, društva so se povezovali za to, da so ohranjali, bom rekel, slovenski jezik in pa slovensko kulturo, ki je bila malce zatirana v sami Avstro-Ogrski, tako da so se ljudje povezali, tisti, ki niso bili ravno tovarnari, če tako rečem, in so se v to društvo povezali. In tako. Entuzijazem je bil glavno. In danes vas šteje koliko? Danes sem raven štela 73, brez dirigenta. Aktivnih. Aktivnih, takih, ko se več ali manj skozi udeležujemo vaj, nastopov, koncertov. To pa je velika številka za godbo, ali ni? Obstajajo tudi večje, recimo... No, kar povej, ja. Kaj, no? Naprimer, vas je najbolj več, a ne, v vojaški godbi. Ne. Naprimer, taka godba, recimo... Pošta, Maribor, njih je recimo tudi čez 100 na kakšnem tekmovanju, a ne? Tako da njih je najbrž tudi več. To je bil, bom rekel, eno tako, ker smo šli na tekmovanje Zvezi slovenskih godb, ki organizira v okviru države Slovenije. Vse godbe smo povezane v zvezo, a ne? In znotraj te zveze so tudi, sama zveza organizira neko tekmovanje, bom rekel, srečanja. A to je tisto najvišje tekmovanje v Sloveniji? Ja, v bistvu je to... In tam, ko smo pa šli na ta tekmovanja in v tem rangu, ko smo v koncertni skupini... To je najvišje. Ja, najvišje koncertna skupina.
smo bile godbe in ko je bilo na sami predstavitvi orkestrov, sem pogledal, v kakšni konkurenci smo bili, a ne? Ja. Smo bili najmanjša godba. A res? Ja. Tako da izvevč, recimo, pihalni orkester, jih je bilo, meni se zdi, 85, potem Sloven Gradec, mislim, da je imel pa največ, je bilo pa 113 nekaj tazga. Tako da, zanimive cifre so to, ja. Ok. Tako da delamo na tem, da gremo na stotko, ne? V godbenem žali si želimo 100 člansko godbo. To se da največ, ne? Ja, delamo na tem. Večinoma, koliko je povprečna starost? Ene 25 let. Res? Ja, mogoče, ja, ene 25 let. Je toliko mladih navdušencev? V resnici imamo zelo veliko zdaj mladih, teh konc osnovne šole pa srednja šola. Tudi nekih študentov, tako da kar veliko teh mladih. Ok. Kako pa zberete 73 ljudi na vajo? Težko. Ja. Ne mogoče. Vse to, ja. Ne mogoče. To... Vsi najbrž, da niste vedno, ne? Ali što je, mi smo amatersko društvo, a ne? Vsak ima najbrž zraven še polno enih drugih obveznosti in obšolskih dejavnosti, tako da imamo vaje dvakrat na teden, ampak takrat jih pride tako 20, maksimalno 35. Tako da pa je tudi Damjan zelo težko kaj dela, ker pač nas ni dovolj na vaje. Na nastopih pa takrat jih je pa velik, se veš, takrat se pije, pa je. A ja, zato? Aha. Po moje. A ja, jaz sem pa res mislil, da je to neka odgovornost vsakega člana. Zdaj bomo v prvem delu pogledali en video posnetek komada Slovenija, ki ga vsi dobro poznamo. Ne vemo točno, iz katerega tekmovanja je. Ne, tudi. Mi imamo toliko veliko enih skladb Slovenija, da niti ne veva točen, kjer ja, video spod izbrali. Kje ste ga pa zbrskali? No, to ne vem. To smo mi raziskovalni novinari, ker kdo pa dirigira? Najdemo, ne? Kaj? Kdo pa dirigira? Dajmo ga pogledati, bomo pol pokomentirali, kje je bil Slovenija. No, živo, živo. No, pa smo si pogledali posnetek klasike Slovenija, godba Domžale. Kje ste to nastopali? V kulturnem domu Franca Bernika smo imeli, mislim, da ene 3 ali 4 leta nazaj, spomladanski koncert, Veseli Slamniks, kaj si že rekel, da je bil en band? Ja, si se jih prepoznala, a nisi? Ja, ansambel Roberta Zupana. So bili naši gostje takrat in smo takole naredili en lušten dogodek. Narodno zabavni... koncertak. Dogodek, ja. Super. Zato smo pa tudi te komade izbrali. Moramo še povedati, da imamo tukaj le kar 5 CD-jev godbe Domžale. Eden je padal nekje v mojo torbo, vmes, ki sem nosil tole. To je kateri CD po vrsti? Zadnji. Zadnji? Ja. Aha, bravo. Pomeni, da je, da je prvi. Je res, ne, imamo v resnici 2 CD-ja. Plus tiste, ki smo snemali kot tako. Mislim, da je že tale četrti, Ana. Sem 4 CD-je ste izdali v 132 letih, ja. Nekako. Boljš CD-je, kakor pa ne, prijatelj. Ne, prej smo tudi kasete, a veš. Okay. Imamo tudi par kaset izdanih, ja. Tako da ta je pa res zadana. No, vidim tukaj sodelovanje Vlado Kreslin, Katrinas, Eva Črne. Ja. Je to bolj pop rock? Ja, pop rock. Malo tako smo zaplavali. Prejšen CD, ki ga sicer ni tule, ampak je bolj narodno zabavni, ta je pa bolj tako pop vode. Moramo malo skrbeti tudi za mlajše člane, da nam ne pobegnejo. Super, super. Te CD-je podarjamo, tako da sledite na Facebooku, čez kakšne pol urce bomo dali sliko gor. Všečkajte, lajkajte, šerajte, delite in boste dobili ta CD. Odlično. A spomnimo, kdaj je prvi zvočni zapis slovenske godbe, ali pa vaše godbe? Za našo godbo ne vemo, ampak ti pa si ba je zasledil, da obstaja že zelo star zapis slovenske godbe. No, jaz poznam, bom rekel, imel sem priliko slišati posnetek iz leta 1925, nekje, in sicer to je bil orkester Dravske banovine v tedanjem času, a ne? Tako da, to sem imel priliko slišati, to vem, zdaj pa ne vem, če je to najstarejši ali ne, no. Tako da, za sam zvočni posnetek godbe Domžale, lej, gašment, to pa ne bi vedel. Ne vem, vem, sem
snimali smo kasete zelo dolg časa nazaj, ampak... Ja, pa verjetno je bilo tudi kakšno tekmovanje, tudi pozneje. Je bilo že prej, ne? Sigurno. To bi bilo pa treba malo pobrskati, ja, po našem arhivu. Pa smo spet naredili eno idejo. Ja. Imamo nekaj slik, ki jih bomo predstavili. Tole mislim, da je povorka ob 130-letnici, pred dvema letoma, ko smo po ulicah mesta Domžale korakali, mi plus še par naših prijateljskih godb. No, tukaj vem, da nas je korakalo 63. Aha. Tukaj nas je bilo res ogromno naenkrat. Na kupu. Ba je, da ste izvrstni v tem korakanju in v teh, ne? To sem nekje zasledil. Ja, mi vadimo. Ja? Tudi vaje iz korakanja imamo, ja? Tako da imamo zdaj celo show program, kjer izvajamo razne figure. Kar zanimivo. Odlično, bomo se tega tudi dotaknili, okej. To so pa vukovarske mažoretke. Naše prijateljice? Njih smo povabili, ker so nas one povabile v Francijo. Ja. Par let prej, na neko tekmovanje oziroma na nek isto ta šov. Tako da smo se odzvali, one so pa tudi k nam prišle. Lušne punce. Okay. No, našim fantom zelo ušične. Tole smo. Tole je, mislim, da slavnostna akademija ob 130-letnici, tukaj naši, različne naše sekcije predstavljajo svoje znanje. Pa seveda smo morali podeliti tudi častno članstvo, to je profesor Tomaš Habe. Pa gospod Juvan Tone. Gospod Tone Juvan je bil naš dirigent v 70-ih letih. Profesor Tomaš Habe je pa za nas tudi razne skladbe piše. V bistvu je nas simpatizer zelo velik. Rojak. Rojak, ja. Domžalčan. Super. To so zlate plakete, ki so jih dobili najstarejši člani, oziroma člani z najdaljšo stažem. Stažem, tako je. Tako je. To so sekcije saksofonov. To je pa Vlado. Imeli smo tudi njega na obisku, na koncertu, tako da takrat smo napolnili halo komunalnega centra in je res rasturo, no, moram reči. Vsi smo sedeli in ploskali in peli, tako da lušten. Super. To je pa letošen koncert. Ja, pred 20. maja smo ga imeli tudi v hali komunalnega centra. Smo pa povabili Klapo Kambi. Oni so iz Splita. Ena prvih dalmatinskih klap, ki je začela s to pop sceno. No? Sodelovali so z Džibonijem in te zadeve. Tako da zaradi njih se je potem klapska scena začela razvijati v to pop. No, to smo pa mi. Pa naš godben dom. V zadju. Aha. To smo se slikali za 130-letnico, da smo naredili pa lepih fotk. To pomeni, da imate vedno vaje tam noter v godbenem domu? Godben dom je prav naš, v naši lasti, tako da tam noter imamo vaje, zabave. Otvoritev je bila 1929. Zdaj pa noter tudi slamnikarski muzej. Pol ste skoraj od začetka ste v bistvu... Na svojem. V bistvu je naš godben dom najstarejši godben dom v Jugoslaviji. Sedanji sem pač bivši v Jugoslaviji, no. Ja, seveda tudi v Sloveniji potem. Ja. Ja, pa to, kar ste, pol, kar nabijate s temi bobni pa strobentami, tukaj strob že kaj dol pada, ali? Ne, imamo zelo prenovljenega, tako da skrbimo za njega. Okej. Zaželeli smo si še eno lepo skladbico, Pastirček, ki je meni zelo draga, pa vem, da je tudi v vaši izvedbi čudovita, tako da dajmo to pogledati. Dajmo. O, živo, živo, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan. Z mano sta še vedno predstavnika godbe Domžale, ki ima letos 132 let. No, to je pa res veliko. Moramo pokomentirati vaše obleke, ne? Vsaka godba ima neko uniformo. Tako zdaj je. Pa se razlikujejo in zakaj se razlikujejo in zakaj je vaša takšna, kakor je? Naša predstavlja v resnici domžalske barve, a ne? Pa domžalski slamnik. Domžale, mesto Domžale so znane po izdelovanju slamnikov.
Bili so znani širom sveta, tudi v Franciji si jih je dal dobiti, tako da to je pač del naše uniforme. Potem pa svetlomodra barva je barva Domžal, zraven je še rdeč brezrokavnik, to je v bistvu naša letna uniforma, imamo še eno zimsko. To je pa pač naša barva, ta rdeča, tako da to je to. Se je že kdaj zgodilo, da kakšen je pozabil svojo obliko doma na nastopu? Ne, lahko se zgodi, da je prišel v napačni uniformi. Ali pa to? Ja, to se je že večkrat, da je prišel brez kravate, ker pri zimski uniformi imamo tudi kravate, imamo tudi baretke, tudi brez tega, da ne govorimo o slamnikih, to se skozi zgublja, pozablja. In kako rešite situacijo? Imamo. Imamo rezervo. Ja, na to se bi. Imamo rezervo za take nujne primere. Pa še to, ne, če vi, kako grete na kakšno... Ne vem, se temu reče revija ali ne revija? Kaj misliš? Tudi tekmovanje, ja. Srečanje, ja. Festivali. Grete s svojim avtobusom, imate to svoj avtobus ali ga najamete? Najamemo. Ali je vsak svojim avtom? Odvisen, kje, če je to, ki je okrog Domžal, potem gre vsak svojim avtobusom, če nismo preveč dolg. Ja. Mislim, svojim avtom, če nismo preveč dolg, gre tudi vsak svojim avtom. Če pa gremo kam dol, potem pa... Pa dva avtobusa v bistvu. Sej nas ni nikoli toliko, no. 50-sedežni avtobus je ponavad kar v redu. A nismo enkrat celo šli res z dvema avtobusama? Kam Split. Smo že šli? Ne vem, ne. Ja, na morje bi pa vsi šli, ne? Ja, takrat potem še, veš, svoje te prikolice sabo vzamemo. Lepo. Dajmo malo, v tej zgodovini ste zihar šli kam v tujino, na kakšno prestižno tekmovanje. Dajmo malo to pokomentirati. Bili smo ravno v Splitu na enem takem malo bolj mednarodnem tekmovanju, ampak tam smo kar fajn padeli na realna tla, ker smo mislili, koliko bomo fajna, ne, tam, da bomo rasturali. Pa smo v resnici dobili neko zaušnico, jaz ne, sicer ne vem zakaj, ker jim nismo bili všeč, ker se mi zdi, da nismo toliko za nič igrali, ne? Ne. Zgleda, da jim pač nismo bili všeč, ali smo zvečer, a ne, preveč imeli na glas žurko, tako da ne vem zakaj. Ker glede na to, da potem smo šli pa čez en mesec pa na tekmovanje v prvi težavnostni stopni, a ne? Ja. Smo pa tam dobili zlato priznanje oziroma plaketo in se uvrstili potem v višjo težavnostno stopnjo. Tako da ne vem, kakšna je razlika, no, v dveh mesecih. Ja, mogoče država, ime države. Ne, pa ne? Tudi doživeli smo mečkan hladnega tuša, ne? Mogoče smo mislili, da že znamo dovolj, pa še nismo. Ne? Tako da je bilo tist mečkan pokazatelja. Ne? Tako da, pa tudi, bom rekel tako, mečkan je bila okrnjena zasedba v Splitu. Ne? Pa težko je, recimo, kaj ste vem, kombinirali smo, ne vem, takrat še nismo imeli svoje oboistke, oziroma smo imeli, pa ni mogla z nami in potem sem jaz tako kombiniral, da je, ne vem, na mesto oboe igrala ena punca sopranski saksofon, ki pa ni isto, a ne, isto, in tako naprej, tako da mačka ne bila okrnjena zasedba, seveda vsi niso mogli si vzeti čas, pa tudi dopusta, ne, kakšen dan, ali pa v šoli manjkati, da grejo za, ker to je bilo le 3-4 dni smo bili v Splitu, a ne. Ja. Ne. Si mora človek mačkan čas vzeti. Ja. Tako da je bila mačkan okrnjena zasedba, tako da je bilo to pokazatelj, da le ne smemo jeti z okrnjeno zasedbo, čeprav je tujina ali pa deleč pota. Tako da. Ti si strog dirigent ali si premil? A seveda, jaz sem zelo strog dirigent. A daj. No, bom jaz povedala z prve roke. Ja. Ni stroka, ne? Mogoče bi celo moral biti kdaj, ampak se veš. To je težko, ker tukaj smo vsi prostovoljci, a ne? Ne moreš se glih dreti neki, pa jih vam pošiljati iz učilnice. Pa no, mislim, če imate v Splitu v soboto nastop, grete v petek ob 10:00 v postlo ali ne? Ne? To ne veče in... Ja, valjda. Ja? Svede. Res? Ja. Tudi punc ne sme, ali pa fantov ne smemo med sabo. Tako imamo v bistvu eno tako zaprto karanteno. Ja. K nogometaši. To si pa kar orang, ne? A ne? To pa res. Ana, ti si pa za hece. Ne, nimamo teh policijskih ur, no. Mislim, tudi... A ne, konc konca se so vsi odrasli ljudje, ok, razen tisti mladoletniki, oni pa itak ne smejo, ok, preveč ponočevati. Pa tako pač računaš na nje, a ne, da bodo potem naslednji dan poštrikani prišli tja, a ne. Je vedno kakšen odrasel, če je že res, kako si omenila, kakšen mladoleten, tako da
čuva, a ne? Čuvate. Ja, ja, moram biti svoj. To je u bistvu jedna taka večja družinca. Ja. Ja, ja. Ja. Dragi gledalci in gledalke, še vedno podarjamo CD-je, Godba Domžale, Smo, So, Ljudje. Zihar je super posnetek in ga bomo šli pol takoj poslušati. A smo povedali, kdo pa je tam bil on ta hud Slavček pri Avsenikov, ki smo prele tam poslušali? Aha, solist na ja? Klarinetu pri Pastirčku je bil pa gospod Gorazd Majdič. Uh-huh. Da. Vlada, vem, sem ja. Poslušal. Pojmo še na slike, imamo potem še iz drugih tekmovanj ali kako? O, to je pa iz tekmovanja raven lansko leto, ko smo dobili zlato plaketo na tekmovanju Zveze slovenskih godb v koncertni težavnosti stopni. Res smo se maksimalno potrudili in tudi dobili smo pohvalo za najboljšo izvedbo ja. Komada slovenskega. Ja. Tako se pravi, da smo zdaj v samem vrhu kakovosti, a ne? Slovenski god pa. Ja, slovenski god. Slovenska skladba je obvezna, ponavadi na takih tekmovanjih, a ne? Uh-huh. In sploh za TV Veseljaka, ne, je to pomembno, ne, da je Godba Domžale najbolj izvedla ravno to slovensko obvezno skladbo. Super, ja. Super. Pa hotel sem še omeniti, to je bilo tista slika prej iz Maribora, pred kjero dvorano smo, Unionska, ne? Meni se zdi, da je bila ja. Unionska, ja. Maribor, Unionska dvorana, tako da. To je mislim, da... Krasen spomin. No, to so posnetki iz te dvorane, tudi se mi zdi. Ne, ja. Ne vem, če. A misliš? Seveda. Ja, to je to. To smo potem ugotovili, da smo zelo dobro se odrezali, uh-huh. pa smo se malo poveselili. Podelitev. Podelitev plaket. To je no. to, no. Takole smo na odru bili v Mariboru. Evo. Super. Takole sem jaz izgledal, dokaj umirjeno. Ampak nisi bil najbrž, že? Bil. Bil? Bil. To je nas... Ja, že dolgoletni Janez, član. Štajcer? Najstarejši? Ja. Ne, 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 ne. Ampak je pa in timpanist zelo... Zelo dober. Zagnan in... Kuk pa je najstarejši in najmlajši član? No, Ana. Ti povej. Po moje, da ene 83. ali pa 84. Uh-huh. Najmlajši je pa zdaj Tilen Zlatnar, on je pa se mi zdi, da 8. razred. No. Mislim, nisem 100% prepričana. Ne, nama ne zamerijo, a ne? Ja. Če ne veva točno vseh podatkov, vseh članih, koliko so stari pa. Aha. No, igramo tudi na komemoraciji 31. Oktobra. To je že tradicionalno. Vsako letno. Aha, tukaj uh-huh. vidim, da so slike malo pomešane. To so Katrinas, ki so z nami posnele CD. Smo jih povabili tudi na slavnostni koncert. Tole so mažoletke vukovarske, ko so našgan. No, mogoče bi tele glih, ki je tale lepa scena. Ta slika je iz letnega gledališča Studenec. Uh-huh. Tako da tam smo izvedeli slavnostni koncert ob 130-letnici delovanja godbe. Krasen ambijent in jaz sem zelo vesel, da smo napolnili celo letno gledališče, ki sprejme super. Preko 1000 obiskovalcev. Tako da. To so darila, ki smo jih dobili od naših prijateljev, ki so prišli na koncert. Uh-huh. Tilen Artač. Je kaj zapel? Ne, ne dirigiral je. Smo pa na koncu dodatek imeli en tak mehen show program, a ne, ker Tilen je le glasbenik, sploh zdaj vemo, da je, ja. Res je bil car. Mogoče ob tej priložnosti čestitamo za zmago. A ne? Ja. No, Vlado je tudi z nami snimal, tako izgledal, mislim, CD je posnet drugače v Godbenem domu. Tako, uh-huh. in Godben dom, soba, evo, tukaj imamo vaje. Po stenah so tiste jajčne... Aha, za odboj, ja, ja, za dušenje zvoka, uh-huh. tako. Tako da skupaj z Vladom smo potem, aha. To so pa Happy Old McQuizzle. Ne, ne, to so pa Bob Barci. Še enkrat ne ugiba, ja. Ja, prosti, Bob Barci. Irska... Oni so domžalčani, tudi neki članov njihovega benda je naših bivših godbenikov, tako da smo jih povabili na en tak irski večer. Ja, tak koncert z irsko tematiko, bi rekel smo. Super. No, takrat smo imeli tudi Tilna, pa še Masnaka. To je pa v kulturnem domu Franca Bernika. Takole zgleda. Nastopa imate pa koliko na let? Takole. Kolikor hočeš. Kar, ne? Ne, dva
dva večja projekta, to se pravi pomladanski koncert pa novoletni koncert, a ne takrat ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Potem pa so te promenadni koncerti po občini Domžale, potem imamo razne povorke, rojstne dneve, pogrebe, tako da smo kar aktivni. No, pogrebov je že bolj malo. No ja, ampak ene trije pa štiri na leto pa so kar. Tako da vseh nastopov mislim, da nekje 40 naberemo, ne? No, ja, mogoče tudi kaj več. Ja. Zdaj se z nas zgodi, da bomo imeli tako, recimo na vikend tudi dva nastopa, a ne? Aha, ja. Lik zdaj v soboto gremo prve, igramo na slamnikarskem sejmu, potem pa šibamo v Goriška brda. Pol naslednji dan... Na Češnje. Aha. Naslednji dan imamo pa še, je pa v Domžalah nek finale ameriškega nogometa, tako da tudi tam otvoritev špilamo. Tako da smo kar na zasedeni. Super. Pripravljate še kakšen drug projekt? V bližnji prihodnosti? Zdaj, se pravim, imamo te promenadne koncerte, bomo imeli še naslednjo soboto, 18. junija, vse gledalke in gledalce vabimo na promenadni koncert v Domžale na Tržnico. Potem bomo ob zaključku šolanja z osnovno šolo Vencla Perka v Domžalah imeli tak kratek nastop, promenadni koncert z zborčkom, otroškim, a ne? Potem pa za jesen pa pripravljamo, mogoče malce nenavadno, se bomo lotili ene zadeve, ki se je godba Domžale še ni lotila. In to bomo, bom rekel, soorganizirali musical. Ne? Ja. Pri musicalu rabimo tudi pevce in igralce, kar godba ni. Mi bomo igrali v živo glasbo, musical eni. Peli in igrali pa bodo člani kulturnega društva Mlin Radomle, pa iz Ihana bodo še, kako so pa oni, zborček, kaj so? Ne, oni so tudi neko kulturno društvo, ampak sem tudi pozdravljena. Ja, iz Ihana, no tako, v sodelovanju. Mislim, da kar kulturno društvo Ihan, ja. To bo pa potekalo cel november v Radomlah, v kulturnem domu. Ja. Tako da. To se pravi, vsi vikendi v novembru tako, bodo tako. Predstave. Ok. Tako da vabljeni že zdaj tja. Ja. Se uglasimo za kakšno reklamo, pa že zdaj mogoče, ja. Super. Naredijo križec na koledarju. Za godbo Domžale. Musical any. A je spak kdo, kakšna godba že naredila musical? So. Sam za godbo Domžale pa sem siguren, da še ne. To mi je všeč, kaj delate in ste kreativni. Vsekako. The best. Godba Domžale, 132 let, pejte jih daj pogledat. Če hočete CD, nam pišite, všečkajte, lajkajte, pa bomo podarili. To je to. Zdaj bomo pa pogledali eno klasiko Ota Pesnarja, 30 let. Tukaj imate pa še mažoretke, vrano ali kako. Tukaj so zelo presenetli našega župana, a ne? Gospoda Tonija Dragarja, ker so tam čist pred njemu. Pa to so res lepe punce, a ne? Ja, zdaj ti me že prepričala, da pa res moram nujno pridati pogledati. No, mogoče še besedica za ta, ste ravno omenil za 30 let Ota Pesnarja. Ja. To ni tista klasična, kot jo mogoče gledalke in gledalci poznajo. To je gre za priredbo Jožeta Prijuška, jo je to skladbo priredil za godbo v ritmu koračnice. Zato lahko tudi mažoretke zraven plešejo, pa mogoče tudi gledalke in gledalci ne poznajo toliko te priredbe v koračniškem ritmu. Tako da dajmo prisluhnimo. To je to.